Opolnoči se je iztekel 14-dnevni rok, v katerem so imeli poslanci možnost predlagati kandidate za mandatarja. Edini, ki je v tem času predstavil svoj predlog, je bil nepovezani poslanec Ivan Vogrin, ki pa mu potrebnih 10 podpisov za vložitev kandidature za mandatarja ni uspelo zbrati. Vogrin je za mandatarja predlagal ekonomista Dušana Radonjića. Poslanci se na izredni seji seznanjajo s tem, da do izteka 14-dnevnega roka ni bil predlagan kandidat za novega mandatarja. Danes bo začel teči tudi 48-urni rok, v katerem lahko odločijo še o tem, ali bodo šli v tretji krog volitev mandatarja, v katerem za njegovo izvolitev zadostuje navadna večina. Če mandatarja tudi v nedeljo ne bo, bo predsednik državnega zbora o tem obvestil predsednika države Boruta Pahorja. Ta bo razpustil parlament in razpisal predčasne volitve. Prvi možni datum je 13. julij in k temu se nagiba tudi Pahor. V Mariboru so sinoči izvolili državnega svetnika, ki bo nadomestil Franca Kanglerja. Temu je bil zaradi obsodbe na zaporno kazen mandat odvzet. 38 elektorjev je med tremi kandidati najbolj prepričal Rudi Matjašič, ki bo odslej predstavnik lokalne skupnosti tretje volilne enote v državnem svetu. Matjašič, sicer zaposlen pri Pošti Slovenije, prihaja iz Kungote, kjer je eden aktivnejših članov lokalnega odbora SDS. Približno 17.000 upokojencev bo danes skupaj z majskimi pokojninami prejelo še preostalih 80% neustavno odvzetega zneska. Prvih 20% so jim v skladu z vladnim tehničnim zakonom izplačali konec junija lani. Posamezniki bodo prejeli od nekaj evrov pa do 1.000 evrov ali več. Na Zavodu za pokojninsko in invalidsko zavarovanje ocenjujejo, da bo za izplačilo zadnjega dela zneska pokojnin treba nameniti okoli 15 milijonov evrov. Danes se izteče rok za doplačilo dohodnine za leto 2013 za tiste zavezance, ki so informativne izračune dohodnine prejeli v začetku aprila. Državi morajo vrniti slabih 40 milijonov evrov. Poprečni znesek vračila znaša 180 evrov. Davčna uprava bo sicer danes odposlala še drugi del informativnih izračunov dohodnine, ki bodo v poštne nabiralnike najverjetneje prispeli prihodnji teden. Na pomoč na prizadeta območja Bosne in Hercegovine odhaja tudi slovenska vojska. Vlada je sprejela sklep o napotitvi motorizirane čete, ki je sicer del regionalnih rezervnih sil Euforja in jo sestavlja 120 vojakov. Do predvidoma 20. junija bodo pripadniki slovenske vojske razdeljevali pomoč prebivalstvu, odstranjevali naplavine, skrbeli za prevoznost cest in označevali območja, kjer bi bila lahko neeksplodirana ubojna sredstva. Iz Rdečega križa Slovenije pa so sporočili, da so na poplavljeno območje Balkana poslali že 650 ton humanitarne pomoči. Slovenska nogometna reprezentanca je že v Buenos Airesu. Sinoči so tam prvič tudi trenirali. Vadba ni bila pretirano zahtevna, saj je bil za našimi nogometaši več kot 14 ur dolg polet iz Frankfurta. Če temu dodamo še 5 ur časovne razlike, je rahla utrujenost naših reprezentantov razumljiva. V Južni Ameriki čakata reprezentante dve prijateljski srečanji. 5. junija se bodo v Montevideo pomerili z Urugvajem, nekaj dni kasneje pa še z Argentino. Po noči se bo vreme umirilo, v soboto pa bo pretežno oblačno, zjutraj in dopoldne bo ponekod rahlo deževalo. Popoldne se bo na severovzhodu delno zjasnilo. Drugod bo pretežno oblačno s krajevnimi plohami. V nedeljo dopoldne bo dokaj sončno, popoldne pa spremenljivo oblačno s krajevnimi plohami ali nevihtami. V ponedeljek bo pretežno oblačno, v notranjosti Slovenije bodo občasno še padavine. Danes v dnevniku televizije Maribor. Avtocestni odsek Draženci-Gruškovje naj bi začeli graditi konec leta, končan naj bi bil do poletja 2018. Na sejmu v Lenartu se predstavlja 105 razstavljavcev, letos so v ospredju dopolnilne dejavnosti na kmetijah. V Mariboru predstavniki iz 5 mest evropskih prestolnic mladih pripravljajo skupne programe. Novice Štajerske, Pomorje in Koroške ob 18.